Živjo, sem Zorica Devič. Svoje delo opravljam na recepciji. Ime mi je Andrej Bolčič in po izobrazbi sem lesni tehnik. Hello, my name is Konstantin Pja and I am metallurgy engineer. Hi, my name is Nisohoda Nazarova and it's a great pleasure and honor for me to represent Seven Refractories. Podjetju Seven Slovenija sem se pridružil leta 2015. I started my career in my home country of Kazakhstan at the metallurgical plant. My second position was already with Seven Refractories as a specialist in the laboratory in the Karaganda plant. I joined Seven Company several years ago. The company gave me the opportunity to apply my expertise into practice for what I'm forever grateful. V podjetju Seven Refractories sem začela delati leta 2014. Od samega začetka sem odgovorna za vse dejavnosti na recepciji. Odgovorna sem za evidenco vsakodnevnih prejetih računov. Tukaj sprejemam goste in stranke. Avtoprevozniki mi predajo svoje dokumente, ki jih odnesem v prodajni oddelek. We work with the clients from more than 40 countries around the world, providing top quality service ranging from technical support with submission until issuing certificates that comply with the international standard and regulations. We also provide logistic import and export support through land, sea and air. Na samem začetku smo v podjetju imeli dve proizvodni liniji, linijo za proizvodnjo naših okolju prijaznih čepov ter linijo 1 za monolitično proizvodnjo, kjer sem tudi sam začel kot proizvodni delavec. Leto kasneje sem prevzel vodstvo izmene na tej liniji, sledil evidencam naročil ter organiziral njeno delovanje. Podjetje Seven se je razvijalo in tako je bila leta 2017 zgrajena še 4. linija za monolitično proizvodnjo. Posledično mi je bila dodeljena vloga odgovornega za monolitično proizvodnjo linij 1 in 4. In 2020 I made a big step and relocated to Divača in Slovenia. Here I am working in the laboratory as a deputy head of quality control. What I love in my job is that I have many different and interesting tasks. For example, I manage customer claims and complaints. Here I check material performance in high temperature environments and I find technical solutions to challenging tasks. Moja naloga se stoji v tem, da preverjam pravilno in uspešno delovanje obeh proizvodnih linij, koordiniram stike s posameznimi delavci ter skrbim za komunikacijo z vodjo, proizvodnjo in laboratorijo. Moje delo mi je všeč in ga z veseljem opravljam. V podjetju sem osebnostno zrasel, napredoval in vesel sem svojega položaja in odgovornosti. Ponos mi je, da sem del te uspešne zgodbe in ekipe. My job is extremely dynamic and demands quick intervention in stressful situation and emergency. I enjoy working in such a situation and discovered that my personality matches such jobs. I love my job and my life grows through the day by day. I'm very proud to work with Seven Refractories. For an engineer, it's a dream to work for a technology leader. Podjetje se je v tem prvem desetletju krepko razvilo in s skupnimi močmi smo dosegli ogromno. Veselim se, kam nas bo popeljala prihodnost.